Pol letje letošnjega proračunskega leta, koliko denarja je občina Šmarje porabila, koliko ga je pridobila in koliko ga je še ostalo za naslednje pol leta? Torej, realizacija proračuna za prvo poletje je 34%, 3,8 milijona je prihodkov, tudi realizacija odhodkov je enaka. Realizacija je nekoliko slabša zaradi tega, ker ni realizacija kapitalskih prihodkov, torej prodaje premoženja, predvsem pa je realizacija pričakovanih sredstev in sredstev Evropske unije za projekte, s katerimi smo se prijavili na razpise, trenutno še nula. Zaradi tega, ker pač še vedno čakamo na sklepe za projekte, ki smo jih prijavili, z nekaterimi projekti pa pač nismo uspeli. Katere so te investicije, ti projekti, ki so na čakanju, če lahko temu tako rečemo? Eden izmed največjih projektov je seveda izgradnja nizkoenergetskega otroškega vrtca. Tu smo se prijavili na razpis ministrstva oziroma ki ga objavilo SVLR, to je peti javni razpis za regionalni razvoj. Prijavili smo se za višino 934 tisoč evrov. No in na ta sklep čakamo že kar 6 mesec, čeprav bi ga morali dobiti v roku 2 mesecev. No potem pa so tukaj še drugi večji projekti, to je izgradnja ceste Mestinje, Sladka Gora, potem za muzej baroka in za obrtno cono Mestinje smo sicer sklep dobili, vendar pa še ne pogodbe. Oba projekta sta, kolikor mi je znano, razpisana in se izbira izvajalec oziroma za muzej baroka je celo že izbran in se bo s projekti začelo. Potem je še tukaj Šmarska klet, ki še tudi ni prijava bila izvedena, potem medgeneracijsko središče in še več projektov je bilo je na čakanju v bistvu. Predvidenje rebalans proračuna, mogoče se že kaj ve, kaj bo prinesel? Tako, rebalans proračuna moramo sprejeti čim prej, zaradi tega, da ponovno uravnamo prihodke in odhodke, ker vkolikor ne bo prihodka, seveda ne more biti tudi odhodku. Tukaj gre predvsem za nekatere večje investicije. Z evropskih sredstev pričakujemo 2,4 milijone evrov, ki jih verjetno v taki višini neverjetno skoraj zagotovo, da ne bo. Poleg tega pa so se prepolovila tudi sredstva iz 23. člena ob sprejemanju državnega rebalansa proračuna, tudi te sredstva verjetno ne bo, zato bomo morali predvsem zmanjševati odhodke na področju investicijskih projektov. Se bo pa na proračun seveda vplivalo tudi to, da je država umaknila subvencijo za oskrbo na domu in bo zdaj to razliko krila občina? Tudi to, ja, to, kar smo danes obravnavali, da to subvencijo, ki jo doslej pokrivala država v obliki subvencioniranih zaposlitev, za izvajalke, za izvajanje storitve pomoči na domu, bo morala prevzeti občina. To v letošnjem proračunu pomeni dodatnih nekaj čez 10 tisoč evrov, ki jih bomo morali zagotoviti v okviru integralnega proračuna. Potem pa so tukaj tudi še seveda sredstva, ki jih bomo morali zagotoviti ob eventualnem odprtju novega oddelka na področju predšolske vzgoje. Najlepša hvala za pojasnilo.